Dober dan, kolegice in kolegi, spoštovani gostje. Dobrodošli na današnjem simpoziju oziroma srečanju o ugovoru vesti. To srečanje je nekako dozorelo na odboru za pravno-etično vprašanje, ker smo se prvič srečali s konkretnim vprašanjem o konkretnem ugovoru vesti in na dan raziskovanja o tem, kaj naš register o tem ugovoru ponuja, je bilo precej zanimivo. Tema je aktualna je tudi, ker se koncept ugovora lahko nekoliko spremeni z novim zakonskim predlogom. Moje ime je Peter Golob, sem predsednik odbora za pravno-etično vprašanje, z mano je profesorica Jadranka Buturovič, znana tudi za svojih nastopih o bioetiki, sicer profesorica na Medicinski fakulteti v Ljubljani, bivša strokovna direktorica kliničnega centra. Mi da bomo z vami v tem prvem delu naših predavanj. Bi pa za uvod prosil pozdrav predsednice Zdravniške zbornice, ki danes žal zaradi obveznosti ne more biti z nami. Pogovor je posnet. Spoštovane kolegice in kolegi, gospe in gospodje, lepo pozdravljeni in dobrodošli na današnjem posvetu o ugovoru vesti, ki ga organizira Zdravniška zbornica Slovenije. Zdravniki pri svojem delu želimo izvajati obravnave, ki so namenjene izboljšanju stanja bolnikov, izboljšanju njihovega zdravja in ki so seveda zadosti varne. O tem dosežemo soglasje na podlagi bodisi prepričljivih znanstvenih raziskav ali pa gre za soglasje večje skupine bolnikov glede na izvedene raziskave, glede na izkušnje, da je obravnava res tista, ki je za bolnika primerna. Zato se ugovor vesti pravzaprav pojavlja redkokdaj, le v tistih primerih, kjer zaradi nekega širšega razmišljanja zdravnikov, njihovega nadzora, določena sicer sprejemljiva obravnava za njih ni primerna in je ne želijo izvajati. Gre za izjemo, ki mora biti pravno opredeljena in ki mora na drugi strani omogočati bolnikom, da obravnavo, za katero velja splošno prepričanje, splošno strokovno prepričanje, da je primerna in potrebna, vendarle dobijo. Če se bi ob primeru sprejetja nove zakonodaje pri prostovoljnem končanju življenja zgodilo, da bi bil ugovor vesti nekaj, kar bi bila stalna praksa številnih zdravnikov, se je gotovo treba zamisliti, ali morda ne gre za poseg, ki je v prevelikem nasprotju z strokovnimi ugotovitvami, s strokovno presojo. Seveda se stvari, pogledi skozi zgodovino medicine spreminjajo in zato je današnji posvet še posebej dobrodošel v luči sprememb, ki nas morda v Sloveniji čakajo, pa tudi sicer. Pomembno je, da razpravljamo temeljito o pravnih vidikih, praksah ugovora vesti, ne samo v Sloveniji, ampak tudi kjerkoli drugje po svetu in da se v Sloveniji glede ugovora vesti odločamo na načine, ki so nam kulturno blizu in za katere vemo, da so za naše ravnanje pravi. Današnji dan se bo dotaknil tako praks v Sloveniji kot praks v tujini. Zelo me veseli, da sodelujejo tudi pravni strokovnjaki, ki bodo podrobneje osvetlili pravne vidike tega inštrumenta. Želim vam uspešno srečanje, kvalitetne razprave in vas lepo pozdravljam. Lepo pozdravljeni kolegice in kolegi in predavatelji in sodelujoči. V čast mi je povabiti rednega profesorja dr. Mira Cerarja, ki je profesor teorije prava in pravne filozofije, tudi nekdanji
premijer Republike Slovenije, tako da je imel priložnost srečati se z zdravstvom tako iz teoretične kot iz življenjske strani. Prosim. Hvala lepa za povabilo in dovolite mi, da najprej pojasnim, da sem tu pravzaprav bil povabljen zato, da razložim neke splošne temeljne pravne vidike pravice do ugovora vesti in seveda tudi same svoboščine, ki rečemo svoboda vesti, zato da bom s tem malce olajšal nadaljevanju razpravo, da bo razumevanje te kategorije tega pravnega instituta lažje za vse slušatelje, ko se boste posvetili po tem ugovoru vesti zdravnikov in podobnim problemom. Torej, najprej pojem svoboščine, pojem pravice. Zdaj, tukaj je zelo veliko stvari, jaz bom malo poenostavljal nasploh. Mi s pojmom pravice v širšem smislu zajemamo tudi svoboščine. Se pravi, ko rečemo pravica, dostikrat mislimo tudi na svobodo, na svoboščino, ki jo pravo priznava kot relevantno, pa vendar je pojem svoboščine nekoliko drugačen od pojma pravice, ima tudi neko bolj filozofsko ozadje. Pravica je pravno določena neka možnost ravnanja, daje nam neko področje, kjer lahko na nek določen način ravnamo in predpostavlja, torej določa tudi pravo vedno v povezavi z njo neko korelativno dolžnost, se pravi eden ali več drugih subjektov morajo omogočiti, da se naša pravica lahko izpolnjuje. Recimo, če imam lastninsko pravico, mi morajo jo pustiti, da je nemoteno izvršujem, če imam pravico do prehoda čez cesto, ko se prižge zelena luč, jo morajo vozniki in drugi upoštevati in tako naprej. Skratka, korelativna dolžnost je vedno del te zgodbe, ko ima nekdo na drugi strani pravico in neka upravičenja v zvezi z njo. Svoboščina je ena oblika pravice, ki je pa nekoliko specifična, ker nam pravzaprav ne določa zelo natančno, kaj lahko počnemo, ampak nam pušča nek svoboden prostor ravnanja, ki je omejen pravzaprav s podobnim principom svobodnega ravnanja drugih ljudi. Recimo svoboda gibanja. Gibljem se po cesti, po pločniku, po parku, ob obali, ne? In tu ni nič odrejenega, kje se lahko gibljem. Lahko se usedem na klopco, če je tukaj prostor, če že nekdo sedi, se ne morem. Skratka, moja omejitev je tista, ki mi jo postavlja pravzaprav svoboda drugega. In tu seveda je včasih zelo težko postaviti jasne meje, ko pride do konflikta, ko bi radi vsi sedeli na klopci, pa ni več dovolj prostora. No, ampak bistvo za tako pravico kot svoboščino, kot je njen specifičen izraz, je to, da je to pravno zavarovana možnost nekega ravnanja, se pravi pravo vedno predvideva neko pravno pot uveljavitve te svoboščine, če ti jo nekdo omejuje ali krši, in seveda tudi sankcija v primeru, če je ta kršitev takšna, da jo je treba sankcionirati. Potem pridejo sankcije v civilnem pravu, kazenskem in tako dalje v poštev. No, ampak tukaj je bolj pomembno to, da zdaj pojasnim sam pojem, ki je potem tudi nekoliko bolj relevanten zaradi ugovora vesti, kajti vest je tudi nek izraz naše svobode mišljenja, svobode vesti, jasno kot neke širše svoboščine, pri čemer pa ugovor vesti pravzaprav je neka bolj pravica v ožjem smislu, kajti gre za izjemo od pravne ureditve, gre pravzaprav za protipravno ravnanje, ki ga bodisi pravo dovoljuje ali ne. No, če se najprej samo spet vrnem na svobodo vesti kot takšno, mi vemo, da 41. člen Ustave govori o tem, da je pač zagotovljena svoboda izpovedovanja vere in pa tudi svoboda izpovedovanja vseh drugih opredelitev. Se pravi, tako verska svoboda opredeljevanja kot tudi filozofska, moralna, etična, politična. Skratka, zelo široko se razlaga ta pojem svobode vesti, karkoli nam naša vest nalaga, ali je zdaj to v skladu z nekim našim nazorom, filozofskim, političnim ali etičnim, ali z neko našo moralo, to sodi pod ta pojem, ki ga pravzaprav razumemo v dveh temeljnih vidikih. Eden je pozitivna svoboda, to je ta pravica pravzaprav oziroma možnost, da izpovedujemo vero, da izpovedujemo svojo filozofsko prepričanje, svoj nazor
politično in drugo opredelitev, se pravi, da smo aktivni. Drugi vidik je pa negativni vidik te svoboščine, te svobode, to pa pomeni, da pravzaprav nam ni nujno, nismo zavezani pravno, da bi se moralo opredeljevati. Če nekoga zanima, kaj mislimo o neki politični zgodbi, o nekem medicinskem posegu, o ugovoru vesti, o abortusu, o kakršnikoli vrednostno težavni stvari, legalizacija prostitucije, denacionalizacija, karkoli, kjer imamo lahko neke vrednostne ali druge opredelitve, nam ni nujno, da se do tega javno opredeljujemo. To je naša pravica, da zadržimo to tudi za sebe, razen seveda, če pravo od nas pričakuje in zahteva, da se izrazimo javno. In kot bom kasneje pojasnil, ravno pri ugovoru vesti je ta zahteva podana. V svobodo vesti so možni samo res najbolj nujni posegi. Gre za temeljno človekovo pravico tako po naši ustavi, kot tudi po konvencijskem pravu, Evropska konvencija o človekovih pravicah, druge, tudi listina pravic Evropske unije določajo svobodo vesti kot neko temeljno svoboščino, pri čemer seveda je možna njena omejitev samo, če imamo za to neko izrecno ustavno ali zakonsko, se pravi pravno podlago, ki jo določi praviloma parlament kot predstavništvo ljudstva v demokraciji, se pravi z visoko stopnjo legitimnosti, in seveda, če je ta omejitev svobode vesti nekako nujna in sorazmerna z vidika, varovanja svobode in pravic drugih. Nikakor ne sme nihče nesorazmerno, po nepotrebnem bi rekli, omejevati svobodo vesti posameznika. Ker je to seveda ustavna pravica in tukaj marsikaj izpuščam, o čemer bi lahko govoril, recimo pravica staršev, da vzgajajo otroke glede na svojo vest in podobno. Skratka, ker je to ustavna svoboščina najvišjega ranga po naši ustavi, je pravzaprav dodeljena, zagotovljena vsem ljudem nediskriminatorno, se pravi ne glede na naše individualne razlike, raso, poreklo, politično prepričanje in druge osebne okoliščine, in hkrati sodi med tiste pravice, ki jih niti v izrednem ali vojnem stanju ni dopustno omejevati. Razen seveda, če za to obstaja neka ustavno pogojena ali zakonsko pogojena zelo nujna potreba, ki je legitimna v tem smislu, da vnaša ta sorazmerni vidik, da se s tem varuje neka svoboda drugih. Najlažje je razumeti ugovor vesti, saj tako sem vedno pristopal, kadar sem o tem predaval ali pisal, če ga primerjamo z drugimi vidiki ugovarjanja, ugovora ali upora. In dovolite mi, da to v tem kontekstu predstavim v nadaljevanju, čeprav razumem, imam približno 25 minut. Ja. Glejte, že kolikor je stara civilizacija, toliko dolgo poznamo idejo o uporu zoper neko krivico, predvsem o uporu zoper oblast, zoper politične ali pravne odločitve oblasti. Kadar se je pojavila v zgodovini tiranska oblast, so se vedno na drugi strani pojavile ideje o tem, da ima ljudstvo pravico, da se tiranu, nekomu, ki si uzurpira moč brez neke legitimne podlage, da se mu upre. In ta pravica do upora pravzaprav zajema zelo različne vrste in vidike možnosti, bi rekel, izražanja takšnega upora zoper oblast. Seveda tudi glede te pravice do upora si teoretiki, filozofi, družboslovni misleci niso bili nikoli edini. Nekateri so verjeli, da ko je enkrat neka oblast konstituirana, bodi si dana od Boga v srednjem veku ali prej, bodi si postavljena strani ljudstva ali pač uzurpirana z neko politično močjo, od takrat naprej, ko ta oblast postavi neke zakone, uredi življenje, pridobi neko stopnjo legitimnosti in zato se ji ni dopustno upirati. Tudi če je zakon krivičen, tudi če je politika krivična, neenaka, skratka, včasih tudi zelo nehumana, je po tem stališču treba potrpeti oblast in podobno. No, ampak seveda danes moderna družba, še posebej demokracija, demokratična družba stoji na nasprotnem stališču, nobena oblast ni nedotakljiva, nobena ni, bi rekel, izven tega okvira, ki ga ljudstvo sme presojati tudi na podlagi razmisleka o pravici do upora. Se pravi,
v tem je ravno neka zelo paradoksalna pravzaprav situacija, kontekst. Pravico do upora dobimo šele z demokracijo. Nobena avtokracija, noben avtoritarni ali totalitarni sistem ne dopušča pravice do upora. Tudi ne ugovora vesti. Se pravi, demokracija je tisti sistem, ki dopušča različne oblike upora, no in zdaj seveda tega, ki ga bom prvega omenil, ne dopušča, ker je to jasno v nasprotju z njeno tudi logiko, ampak prva ta najmočnejša oblika upora je revolucija. Vsi vemo približno, kaj je revolucija, to je neka zelo korenita, torej sprememba družbenega političnega sistema, zelo pogosto tudi nasilna, v nekem smislu je vedno nasilna, ker je radikalna, zdaj ali prije tudi do oboroženih spopadov, to je druga stvar, ampak to je ta najbolj radikalna sprememba, kjer se cela družbena struktura v bistvu zamenja. To poznate, v to ne bi šel. No, druga oblika, ki jo bom pa nekako primerjal s ugovorom vesti, je pa državljanska nepokorščina. Civil disobedience ali državljanska neposlušnost, civilna neposlušnost. Skratka, uporabljal bom izraz državljanska nepokorščina, so pa tudi drugi izrazi, bi rekel, sinonim za to. In zakaj gre? Gre za to, da demokracija s tem, ko priznava svobode in pravice posameznikom in ko s tem priznava tudi neko svobodno polje delovanja civilne družbe, dopušča, da ta civilna družba kot neko polje nekega svobodnega združevanja, izražanja mnenj, postavi oblasti, torej tudi državni oblasti, neko ogledalo tudi v obliki kritike, tudi zelo radikalne kritike, ker v tem naj bi se demokratična oblast bila zmožna plemenititi, da lahko sliši od ljudi, pač, kje po njihovem mnenju ne ravna najbolje. Potem pa kritično presodi, ali bo kaj spremenila. No in državljanska neposlušnost je pač nek upor, za katerega je značilno, da se pojavi takrat, kadar neka skupina ljudi, gre za nek kolektivni pravzaprav pojav, čeprav nekdo pač s tem prične, potem se ljudje organizirajo, neko civilno združenje, več civilnih združenj, lahko tudi ljudje kot takšni, ko ugotovijo, da jih neka pravna ureditev ali pa neka politika države izredno moti, se jim ne zdi demokratična, se jim ne zdi v skladu z voljo ljudstva in ker po legitimni, torej legalni, bom rekel, po legalni poti, legitimno je drugače, legalni, torej zakoniti poti, niso uspeli z nekimi predlogi za spremembo zakonodaje in tako dalje doseči ustrezne spremembe, se zatečejo k državljanski neposlušnosti. To pomeni, da se uprejo državi, oblasti z neko demonstracijo, se veste, recimo mirovniki ali kdo se privežejo na tračnice, okoljevarstveniki podobno se uležejo na tla, demonstrirajo. Skratka, s tem, ko pride do take demonstracije, pride do kršitve predpisov. V tem je ravno bistvo te neposlušnosti. Kršeno je pravo in država to seveda razume, zakaj do tega prišlo, mora pa spoštovati pravo. In zdaj v tej situaciji seveda se včasih, če gre za neko milejšo obliko odpora, sploh država ne odziva. Ljudi pusti, da povejo svoje, pa če tudi so recimo kršili prometne predpise, zaprli neko ulico, hodili, mogoče celo kaj umazali, razbili ali kaj podobnega, če ni prehodov, jih včasih oblast tolerira, ker oceni, da nima smisla uporabiti nekega nasilja. Če je demonstracija ljudi, torej ta neposlušnost večja, pride do resnejše kršitve predpisov, seveda pride tudi do pravnega pregona teh ljudi. Za prekršek, tudi lahko za kaznivo dejanje, zoper vsakega, ki je pač grobo v tem primeru ali močneje kršil zakonodajo. No pa v takih primerih običajno sodišča z neko to demokratično zavestjo takšne ljudi potem obsodijo bodisi na milejše sankcije, včasih celo, bi rekel, ne pride do nekih sankcij, pride do obsodbe z nekim opominom, karkoli, kar so res zelo mile sankcije, no, če tako rečem. Če pa pride včasih pa tudi do radikalnejših sankcij, ker je nekdo protestiral res, bi rekel, tako, da je kršil pomembne predpise, prizadel pravice drugih, pa seveda saj oblast
prisluhne tem argumentom veliko bolj, kot bi jim prisluhnila neka totalitarna oblast, ki bi seveda enostavno obračunala s takšnimi uporniki, verjetno na zelo grob način, ne bi pa razmišljala o tem, da morda tudi sama lahko kaj izboljša v sistemu. Se pravi, če povzamem, ta državljanska neposlušnost je neko protipravno, protiustavno, protizakonito dejanje, ki ima ravno to legitimnost v sebi, utemeljenost v neki zahtevi po pravičnosti, humanosti ali neki drugi vrednoti, ki naj bi jo država ali oblast ne upoštevala. To je zavestno dejanje, vsi vedo, zakaj gre v to, je za javno dejanje, se pravi, tudi če jih je samo nekaj, ljudje, ki se spustijo v to neposlušnost, želijo čim več ljudi potegniti za sabo, skratka, gre za argumentirano dejanje, se pravi, jasno se povedo argumenti in tudi postavijo zahteve po spremembi zakonodaje ali politike. Praviloma je to vedno neko politično dejanje, ker če drugega nema saj nek političen pomen, zato ker je to nek protest zoper seveda oblast, vrednostno ali vrednotno naravnano dejanje, kot sem pojasnil, in seveda dejanje v skrajnem primeru. Predtem se morajo potruditi izčrpati vse pravne možnosti in šele potem, ko s tem ne gre, se lahko ljudje zatečejo k tej neposlušnosti. Pomembno je tudi, da je to nenasilno dejanje ali čim manj nasilno. Če se to izkoristi za huliganstvo, za uničevanje, bi rekel, premoženja, za celo ogrožanje ljudi ali poškodovanje ljudi, potem to izgubi tisto vrednostno noto, izgubi argument, da gre za neposlušnost, potem gre za nek vandalizem, za golo povzročanje kaznivih dejanj. Skratka, zelo pomembno je, da je to nek kontroliran proces z neko vrednostno argumentacijo in da gre po teh pravilih, kot sem rekel. In zdaj vidite, ugovor vesti ima neko drugo naravo. Ugovor vesti je pravzaprav individualna pravica. Tukaj posameznik ne teži, da bi aktiviral množice. On ima svojo lastno vest, ki mu narekuje, da odreagira na nekaj, kar ga pravno prisiljuje v nekaj, česar ne more sprejeti. In zdaj imamo tukaj dvojnost tega ugovora. Po eni strani je, še posebej v demokracijah, to lahko pravna pravica v zelo omejeni seveda meri, ampak primarno po svoji temeljni naravi, po avtentični naravi je ugovor vesti moralna dolžnost posameznika. Niti ne etična, pa bom razložil, zakaj gre. Najprej morda naredim to razliko. Morala v tem smislu, ki jo zdaj skušam tu izpostaviti, v tem najbolj morda avtentičnem, individualnem smislu, je sledenje lastni vesti. Slediš neki notranji potrebi, nekemu čutu, dolžnostnemu čutu, da bi nekaj naredil, nekaj dobrega, nekaj humanega, nekaj, kar je prav. Ko vidiš reveža, ko vidiš človeka, ki rabi pomoč, ga primeš pod roko, pelješ čez cesto, pomagaš, da ostane, pelješ zdravniku, zdravnik ga bo zdravil. Skratka, to so neka naša normalna, če so tudi seveda socialno spodbujana, normalna moralna nagnjenja, ki se občutijo kot neka težnja notranja, kot neka notranja moralna dolžnost, da nekaj storim. In tukaj nas ne zanima, kaj si drugi mislijo. Jaz bom temu človeku, ki rabi pomoč, ki je v stiski, temu otroku, tej starki, starcu, nekomu, pomagal, ne glede na družbeno reakcijo. In v tem je razlika med moralo in etiko. Zdaj, če pustimo razne opredelitve etike, ki so bolj teoretske, imamo teoretsko etiko, etiko kot znanost ali vedo o morali in podobno, ampak če govorimo o teh etikah, ki tudi vi zdravniki, pa tudi mi pravniki smo privrženi, recimo imamo sodniško etiko, zdravniško etiko, novinarsko in tako dalje. Skratka, govorimo o nekih partikularnih normativnih etikah, ki poklicne skupine usmerjajo v neko moralno ravnanje. Tu ne gre za pravzaprav avtentično moralo posameznikov, ki zapadajo pod te etike. Gre za neko objektivizacijo, recimo zdravniških pogledov, moralnih pogledov, za objektivizacijo sodniških pogledov pod skupnim nazivom etika in seveda to se zapiše v nek etični kodeks. Celo etični kodeks vsebuje ponavadi neke komisije, neke postopke, kar v morali sploh ni prisotno, ker morala ne pozna nobenih postopkov, nobenih kodifikacij. Morala je osebna, kot sem rekel, spontana, težnja, reakcija po pomoči, po tem, da delamo dobro. Zato torej etika izhaja recimo iz neke povprečne družbene ali pa recimo v tem primeru zdravniške, sodniške morale,
ki pa jo postavi na neke skupne imenovalce. Zato tudi za zdravniško etiko ali pa sodniško etiko se ne more vsak sodnik ali zdravnik notranje popolnoma včasih strinjati. In v tem je tudi ta poanta, da pravzaprav zakon, če pogledamo pravi, ta znani 56. člen zakona o zdravstveni dejavnosti, zdravstveni delavec lahko odkloni zdravstveni poseg, če sodi, da ni v skladu z njegovo vestjo in z mednarodnimi pravili medicinske etike. Torej vidite, vest zdravnika, ta najbolj avtentična moralna dolžnost, ta pritisk, ki ga čuti, je lahko v neskladju ne samo z zakonom, ki določa neke obveznosti za zdravnika, tudi za medicinsko etiko, ker ta pač ne more biti ne na mednarodni, ne na nacionalni ravni izraz vseh moral, vseh zdravnikov, ker smo pač ljudje različni. In zato moramo razumeti, da je ravno ta dobrina demokracije v tem, da priznava včasih, pod določenimi omejitvami, to izjemo, da lahko neko svobodo vesti posameznik uveljavlja tudi zoper pravni red, zoper celo etična pravila svoje skupnosti, zdravniško, sodniško etiko in podobno, da ga osvobodi te prehude moralne bolečine dileme, ker sicer bi moral morda zdravnik izstopiti iz zdravniškega stanu, če bi bili tukaj pretrdi. No in če zdaj se vrnem samo toliko nazaj, torej gre za moralno dolžnost, ki jo demokracija tolerira in zato jo pretvori tudi v neko pravico do ugovora vesti, ki pa mora imeti izrecno zakonsko podlago. Se pravi, ugovor vesti ne apelira na nek večinski družbeni občutek o zakonih in podobno. Gre za individualno reakcijo posameznika, praviloma to ni javno dejanje, za razliko od državljanske nepokorščine, in ne temelji na nekih širših političnih načelih in tako naprej, temelji res na neki osebni filozofiji, morali, povezani včasih z religijo, z osebno vero in podobno. No in v tem smislu je ugovor vesti po naši ustavi dopusten, če ga torej zakon za neko področje predvideva, in mi vemo, da, kot sem prej povedal, in o tem bo govora v nadaljevanju, da tudi za zdravnike to v omejeni meri velja. Kje se povsod pojavlja ugovor vesti? Naša ustava ga je priznavala takoj po osamosvojitvi tudi zoper vojaški rok, takrat je bil vojaški rok še obvezen in smo pripoznali ugovor služenju vojaškega roka. Na zdravstvenem področju, vi bolje veste, zdravniki, zdravstveni delavci od mene, kje povsod se lahko ta notranja dilema med osebno moralo zdravnika ali pa zdravstvenega delavca, kateregakoli, in etiko zdravniško in seveda zakonom pojavi. To je lahko vprašanje abortusa, lahko je vprašanje sterilizacije, lahko je vprašanje evtanazije, lahko je vprašanje oploditve z biomedicinsko pomočjo, lahko je to plastična kirurgija, lahko je marsikaj, biomedicinska raziskave in podobno. Lahko so to širše poskusi na živalih, lahko je to celo, ki je zelo specifičnega, recimo oblačenje, imate kulture in ljudi, kjer te prisiljuje neka kultura, lahko celo neko pravo, islamsko pravo, karkoli, v neke forme oblačenja, zakrivanja, karkoli. Imamo prakso obrezovanja v določenih kulturah in podobno. In zdaj seveda tu lahko pride do ugovora vesti. In v tem je tisto, glejte, zdaj nimam časa, da bi govoril, ampak če razumemo, da gre tukaj za moralo posameznika, to omogoča neko večjo toleranco, tudi z vidika sodnika, ki ga morda obravnava v primeru, ko je pa kršil pravo, ko ni šel po zakoniti poti, ko se je uprl tam, kjer ugovor vesti ni dopusten. Tudi tukaj je primernejša neka milejša sankcija, neko razumevanje. Recimo Jehove priče so bili v prejšnji Jugoslaviji, ko smo še bili, najprej obsojene na nekaj let zapora, ker niso hoteli služiti vojaškega roka zaradi ugovora vesti. Ko so prišli iz zapora, so jih še enkrat upoklicali v vojsko in so ponovno ugovarjali in so šli še enkrat v zapor, tudi po 3-krat so bili primeri in več. Vidite, to je izživljanje države nad posameznikom, neko nepriznavanje te individualnosti, vesti, morale, in v tem je ta prednost, ta dobrina demokracije, ki ima seveda ogromno pomanjkljivosti, ampak tukaj vidimo, nam daje neko možnost, da tudi naša vest pride v večji meri do izraza, da nismo za vsako izražanje vesti kaznovani.
No in vem, da bom počasi moral zaključiti, ne, bi opozoril še na to, čisto za konec, ker bom potem seveda tudi na kakšno vprašanje odgovoril, če bo potreba. Mi smo lahko absolutno proti nečemu, recimo absolutno proti abortusu, ne, splavu, ne, absolutno proti vsaki obliki, v vsakem primeru, ne glede na pogojenost, na situacijo. Lahko si proti oboroževanju, ne glede na to, v kateri državi se to, absolutno si proti. Ne. Lahko si absolutno proti recimo evtanaziji, ne, prej bilo omenjeno in tako dalje. Lahko si pa samo relativni, bi rekel, nosilec te moralne vesti, ne, da ugovarjaš. Recimo, pristajaš na to, da kot zdravnik lahko v nekih primerih opraviš tudi abortus, a ne prekinitev nosečnosti, ne pa v vseh, ki so recimo zakonsko ali pa po etiki medicinski še sprejemljivi. Ali pa recimo evtanazija. Ne. V določenem primeru bi bil pripravljen celo pomagati, ne, sploh če bi to zakon omogočen, tako dalje, vendar v nekaterih pa nikakor ne. In zato je tukaj problematična določba zakona o zdravstveni dejavnosti, če še to omenim, ne, ki pravi, torej zdaj bom po spominu rekel, da mora biti že v registru zdravnikov, če se prav spomnim, se tako imenuje, ja, zapisan tudi ugovor vesti posameznega zdravnika. Torej že vnaprej, če to še vedno velja, mora že povedati, kje boš imel ugovor vesti. To je protiustavno v resnici, tako tudi v komentarju ustave piše, jaz osebno mislim, da je to popolnoma res, da je protiustavno, kajti ta ugovor ne moreš ti vnaprej definirati v celoti. Lahko do določene mere, rečeš, tega pa ne bom nikoli delal, ampak v določenih primerih te bo konkretna situacija pripeljala, recimo tudi plastičnega kirurga, da nečesa pa ne bo hotel narediti. Pa bo naredil 99% stvari, pa je rekel, tole pa ne bom naredil, tle si pa najte nekoga drugega. In zato mislim, da bo treba o tem enkrat skupno razmisliti, no, ampak ker je zdaj vprašanje, ki je najbolj aktualna evtanazija, torej evtanazija, to mislim, da ni tako aktualno, je pa sigurno pomembno, ker seveda ti primeri zagotovo se pojavljajo ali pa se bodo pojavljali. No, če zaključimo, ne, glejte, tudi recimo listina temeljnih pravic Evropske unije izrecno pravi, da lahko zakonodaje držav dopustijo ugovor vesti. Skratka, smo v res nekem okolju, ki je toleranten, ki dopušča neko višjo stopnjo svobode. Zavedati se moramo pa, da seveda ugovor vesti je po naravi nekaj, kar se opira pravo, kar se opira tistemu višjemu redu, na katerega vsi pristajamo, zato da lahko sobivamo. Tudi etika medicinska ali pravniška se mora ukloniti pravnim določbam tam, kjer so te tako pomembne, da lahko različne religije, običaje, etike povežemo v neko sobivanje. Ne. Tako da upor zoper pravo mora biti zelo domišljen, dopuščen samo izjemoma in izvajan v skladu z nekim namenom, za katerega je bil dopuščen. Jaz bi se tukaj lepo zahvalil, še enkrat za povabilo, če bodo kakšno vprašanja, z veseljem pojasnim. Sicer pa upam, no, da sem uspel razložiti neke temeljne vidike tega instituta svobode vesti, ugovora vesti in mislim, da je to neka osnova za naprej. Verjamem pa, da bodo zdaj še bolj zanimive teme prišle na vrsto. Hvala. Najlepša hvala, profesor Cerar, na izjemnem predavanju. Takšni so že tudi odzivi, ki jih dobivamo po sporočilih. Doktor Golob. Ja, tudi z moje strani res čestitke, neke stvari, ki jih poskušamo sami konceptualizirati, nikoli ne bi mogli, če ne bi imeli takih pronicljivih govorcev, ki nas usmerijo v pravo smer, da se ne iščemo preveč. Jaz bi samo vsem, ki ste v dvorani, pa se počutite mogoče malo čudno, povedal, da je z nami še 335 gledalcev na Zoomu, ki je očitno postal naš glavni vir sporočanja tem, ki jih predstavljamo. Nadaljujemo z pravnikom, z nami je docent Vrtačnik, njega ste že večkrat poslušali, naš skoraj da rečem redni gost. Razlog je v tem, da ne samo da je odvetnik, je tudi pravnik, ki se ukvarja prav s temami iz medicinskega prava, ki jih mi dostikrat obdelujemo, tako da izvoli. Hvala lepa. Tema seveda zgleda zelo komplicirana, ampak če se na profesorja navežem, ne,
konflikt ali pa kolizija ustavnih pravic pride v poštev, ko govorimo o dveh ustavnih pravicah, lahko na horizontalni ali pa na vertikalni ravni, in se, če nekoliko poenostavim, sprašujemo, kateri v posameznem vidiku, slučaju ali pa v posameznem primeru damo prednost. Zdaj, glede ugovora vesti, smo že slišali, to ni zgolj pravno vprašanje. To se pravi, medicinsko pravo je relativno mali delček zgodbe o ugovoru vesti. Seveda se močno povezuje to vprašanje z medicinsko etiko. O tej normativni etiki oziroma objektivizirani etiki, o kateri je profesor govoril, praktično večinoma pade v polje deontologije. Ne smemo pa pozabiti, da medicinsko etiko še zelo močno opredeljuje dekor, to se pravi pričakovane lastnosti zdravnika, zdravstvenega izvajalca, in pa na drugi strani ta družbena oziroma nekateri govorijo tudi o politični etiki, kjer se v resnici sprašujemo o družbenih posledicah posameznih medicinskih odločitev. To je zvenelo do epidemije COVID zelo abstraktno, postalo je pa silno konkretno. Zdaj, morala kot pomemben vidik ugovoru vesti smo izhodišča dobili krasna, jaz bi jih pa mogoče zdaj poskušal malo nadgraditi. In sicer morala v svojem smislu je širša družbena. To se pravi tudi izhaja iz besede mores, iz običaja določene skupine ljudi, gre za nek, bi rekel, odnos ljudi do sveta, in to se v resnici pretvori v to občeno družbeno moralo, ki je recimo tudi pravno upoštevna, kadar recimo nek zahtevek v pravdnem postopku ali pa eno pogodbeno določilo razlaga sodišče, in če je v nasprotju s to družbeno moralo, je lahko posledica tudi, da je ta zahtevek zavrnjen ali pa pogodba izrečena za nično. In tukaj je pomembno, da pa to obče družbeno moralo, ki je potem tudi v konvencijske norme, v etiko in pa v končni fazi tudi v pravo preide, se je recimo zelo konkreten primer, inkriminacija umora je posledica nedotakljivosti človeškega življenja, nekega splošne etične in moralne norme. Medtem ko osebna morala je pa strogo povezana s subjektivnim doživljanjem pravilnosti človekovih ravnanj, no, in bi rekel, ta teza se seveda potrdi zanimivo skozi SSKJ oziroma definicijo vesti. In vest je občutek, zavest o moralni vrednosti lastnega ravnanja. To se pravi, pri ugovoru vesti oziroma pri izpraševanju lastne vesti bo posameznik vrednotil moralnost svojega ravnanja, ko se bo odločil, ali je določena stvar zanj sprejemljiva ali ne. No, o medicinskem pravu morda malo kasneje. Zgornji del tega diapozitiva mnogi že poznate. In sicer, ko predavam o razmerju med medicinsko etiko in pravom, tukaj ni absolutnega prekrivanja. Samo tiste etična pravila ali pa načela, ki so dovolj pomembna ali pa nas situacije zavezujejo, da jih v realnosti večkrat srečujemo, so bolj ključna za urejanje razmerij med nami, preidejo v pravo. To se pravi, en del etike preide v pravo, ker je potreba po pravnem normiranju tam tako večja. Naš zakonodajalec nam je zadevo malo, jaz rečem, poprav, ker je napisal, da zdravstveni delavci in zdravstveni sodelavci opravljajo zdravstveno dejavnost v skladu s sprejeto zdravstveno doktrino in s kodeksom medicinske deontologije, kar pomeni, da na področju medicine je etiko in pravo pravzaprav stopil. To se pravi, ravnanje, ki je v nasprotju z zdravniško etiko, je hkrati protipravno. In recimo tudi sodna praksa tole potrjuje, poglejte, za krivdno odškodninsko odgovornost ni zahtevano samo protipravno ravnanje, ampak gre lahko tudi za splošno nedopustno ravnanje ali pa za ravnanje, ki je v nasprotju z splošno sprejetimi pravili dolžnega ravnanja. Kar pomeni, da tudi kršitev deontoloških predpisov je lahko recimo pravno gledano čist zadostna podlaga za odškodninsko odgovornost. Zdaj pa korak naprej. Kam pa v polje med etiko in pravo pade osebna morala in kam ugovor vesti? Zdaj, ugovor vesti, smo od profesorja slišali, pride v poštev,
ko je ravnanje celo zapovedano s pravo, ampak je etično sprejemljivo, vendar osebna vest posameznika narekuje, da je zanj takšno ravnanje nesprejemljivo. In vidite, osebna morala gre nekoliko prek etike lahko v posameznem primeru in iztisne ven to odločitev, kot tale, bi rekel, plavi kvadratek, ki ga pa pravo obarva modro in ga tudi regulira. To se pravi, daje težo osebni odločitvi, da se upre neki doktrini tudi pravni in jo pravno regulira tudi kot dopustno, oziroma jaz sem napisal kot pravni pridržek. No, zdaj recimo, dajmo preskočiti na samo temo, da tudi jaz sam ne bom predolg, morda samo v sistemu prava. Ne? Pravo večinoma opredeljujemo kot sistem pravnih načel, pravnih pravil, pravnih razmerij, ki se recimo nanašajo konkretno na medicino, če govorimo o medicinskem pravu, ampak pravo ima seveda več nivojev. Ne, zdaj, mi velikokrat poznamo predvsem nacionalno pravo, zakone, podzakonske akte, ne, imamo pa seveda v sistemu tudi neko nadnacionalno pravo, recimo tukaj imamo v mislih zlasti pravo EU, ki smo ga skladno z ustavno doktrino prevzeli kot zavezujoče v okviru pravnega reda. Imamo tudi ratificirane mednarodne pogodbe, ki po ratifikaciji neposredno učinkujejo v našem pravnem sistemu. Nad tem je pa seveda nekaj, kar strokovnjaki na področju mednarodnega javnega prava imenujejo soft law, to se pravi, so določene določbe mednarodnega prava, ki sicer nimajo neposrednih zavezovalnih učinkov, ampak vplivajo pa na celoten ustroj prava kot takšnega, ki se seveda v posledici teh mehkih določb razvija. In če govorimo o koliziji ustavnih pravic in ustavi, vidimo, da je to v bistvu najvišji nivo nacionalnega prava in smo v polju pravic. Ena pravica, druga pravica. Zdaj, mislim, da je profesor veliko tudi pisal o tem, da v Republiki Sloveniji na načelni ravni ne poznamo hierarhije ustavnih pravic. Jih pa ločimo seveda pravice po določenih, bi rekel, vidikih, ne, recimo poznamo absolutne relativne pravice, povedljive, neopovedljive pravice, tudi o individualnih in kolektivnih pravicah smo že nekaj danes slišali, ampak jaz bi jih pa za današnje potrebe ločil mogoče med tiste, ki jih ni mogoče razveljaviti in omejiti niti v vojnem ali izrednem stanju. Ustava o tem posebej govori, jaz sem vam jih tamle desno zgoraj navedel. Za ostale pravice so pa posegi v posamezne pravice načeloma dopustne, vendar, zdaj pa preidemo v resnici že na tako imenovani ustavni test sorazmernosti, kadar poseg zasleduje ustavno dopusten cilj in prestane strogi test sorazmernosti. To pomeni, da je ta poseg nujen, to se pravi, malo sem vam pomagal, pravica A, pravica B, pravica, v katero se posega in pravica v sferi, katere se dosega pravica koristi. Torej, nujnost odgovori na vprašanje, ali je poseg v pravico A nujen zato, da dosežemo koristi v sferi pravice B. Primernost posega odgovori na vprašanje, ali način nekega zakonskega normiranja je sploh sposoben doseči koristi v sferi pravice B, ob tem, ko posega v pravico A, in seveda ožja sorazmernost posega, ne, ali poseg v pravico A kvalitativno odtehta koristi v sferi pravice B. In ta test je leitmotiv, bi rekel, pri presoji, bi rekel, kolizije pravic in dve pravici, ki jih bomo danes obravnavali, bomo vrednotili v medsebojnem trku ob tej metodologiji. Zdaj, kaj je pravica do zdravstvenega varstva? Ustava je relativno sumarna, vsakdo ima pravico do zdravstvenega varstva pod pogoji, ki jih določa zakon, ampak če preidemo malo na pravno teorijo, ugotovimo, da je pravica zdravstvenega varstva primarno pravica pozitivnega statusa. To se pravi, po korelatu aktivira dolžnost države. Zdaj, prve dva sta tehnična, to se pravi, da vzpostavi sistem obveznega zavarovanja,
da skrbi za vzpostavitev in delovanje zdravstvene službe, ampak v jedru pa ta pravica pomeni, da mora država si prizadevati, da kar največjemu številu ljudi zagotovi kar največji obseg zdravstvenega varstva. Ne? Je pa ta opredelitev pomembna, ker iz pravice do zdravstvenega varstva ne izhaja pravica do konkretne zdravstvene storitve, niti ne recimo pravica do izboljšanja ohranitve zdravja, ampak gre za neko prizadevanje države, da praktično najboljše možne pogoje zagotovi. Zdaj, tukaj imamo malo lepotne napake, ker v Republiki Sloveniji ta pravica ni regulirala samo zakonom, ampak predvsem na konkretni ravni s pravili obveznega zdravstvenega zavarovanja, o čemer so tako ustavni teoretiki kot teoretiki z področja socialne varnosti že od 90-ih let prelili precej črnila, je pa seveda tudi ko ustavno sodišče odloča o tem, ali je dopustno določeno pravico regulirati za pravili, predvsem razlikuje, ali gre za predpisovanje načina uresničevanja pravice, ali gre za toliko globoko normiranje, da dejansko že vpliva na samo substanco te pravice. Od tega je v končni fazi odvisno, ali je takšno reguliranje ustavno dopustno. Skratka, imejmo v mislih, da je to, da pravica do zdravstvenega varstva aktivira korelativno dolžnost države, ki je izražena v obliki obligacije prizadevanja, da zagotovi čim večji standard zdravstvenih storitev za državljane. Zdaj, pravica do ugovora vesti smo slišali, da je, bi rekel, pravica, ki je regulirana z zakonom, to se pravi, more dopustnost ugovora vesti določiti zakon. Je pa tukaj ta negativni ali obrambni status že na načelni ravni zelo pomemben. Ne? To se pravi, država se v to polje moralne odločitve posameznika ne sme mešati. Celo z dr. Golobom sva se pogovarjala, ali ta neinterferenca pomeni celo, da ni dopustno vprašati, zakaj je ugovor vesti. To se pravi, v to moralno odločitev, v notranjo odločitev, vsaj generalno, bi rekel, se naj država ne bi vmešavala in prepovedana je tudi indoktrinacija, pranje možganjev, prepričevanje, da pač nekdo meni, bi rekel, napačno vidi določeno situacijo in pa zelo so problematične sankcije. Če bi recimo za ugovor vesti bil podvržen neki sankciji, sicer konceptualno stvar ne gre čez, če si skladno s pravom ta pridržek omogočil, seveda ravnanje ni protipravno, ampak recimo že določeni seznami zdravnikov ali pa registri, kjer je potrebno objavljati tiste ljudi, imajo lahko določene učinke, ki so že zelo blizu morda neki nedopustni interferenci v to svobodno odločitev. Seveda je pa potem tudi pravica pozitivnega statusa ugovor vesti, tole je pa malo, bi rekel, povzeti po komentarju ustave, kjer piše, da mora država z zakonom urediti možnost ugovora vesti, določno in izčrpno, opredeliti način uresničevanja, določiti področja oziroma primere, v katerih je ugovor mogoče uveljavljati, opredeliti pogoje uresničevanja in pa omejitve te pravice zaradi varstva pravic drugih, bomo ta trg potem natančno pogledali, določiti postopek uveljavljanja in zagotavljati nediskriminatorno obravnavo. Zdaj, ti pogoji so, bi rekel, kar široki, dajmo pa kar na primeru pogledati, ali jih je slovenski zakonodajalec upošteval v zadostni meri ali ne. Profesor je prej že bral, zdravstveni delavec lahko odkloni zdravstveni poseg, če sodi, da ni v skladi z njegovo vestjo, kaj je ravnanje v nasprotju z vestjo, smo obdelali, in z mednarodnimi pravili medicinske etike. Jaz sicer mislim, da se je zakonodajalec tukaj malo, bi rekel, zapisal oziroma ocenjujem to določbo kot suboptimalno, ker če zdravstveni delavec odkloni zdravstveni poseg, ker je v nasprotju z mednarodnimi pravili medicinske etike, ne gre za ugovor vesti. Gre za v resnici dolžnost odklonitve neetičnega ravnanja. To se pravi, gre za dolžnost sledenju medicinski etiki. Tako da ta določba je zame, bi rekel, v temu drugemu delu sporna. No, pomemben je pa drugi odstavek, Dobro, obveščanje zdravstvenega zavoda
ki je tehnično razumljivo, ker gre za organizacijo dela, kljub temu, da je določen posameznik se odločil za ugovor vesti, vendar mora zagotoviti možnost bolnikov za nemoteno uveljavljanje pravic z področja zdravstvenega varstva. Evo, tukaj imamo pa že trk. To se pravi, ugovor vesti gre samo do mere, kjer je uveljavljanje pravic z področja zdravstvenega varstva nemoteno. Seveda se moramo vprašati, kaj pomeni nemoteno uveljavljanje pravic. To je nek pravni standard, ki ga mi radi rečemo napolnjuje neka praksa, v končni fazi lahko tudi sodna praksa ali pa ustavno-sodna praksa, ampak vemo, ki so okviri. Zakaj pa zdravstveni delavec ne sme odkloniti nujne medicinske pomoči? Jaz bom etične pa moralne vidike tega preskočil, ampak nujna pomoč je vedno, če bi ti bila odrečena nujna medicinska pomoč, je tvoja pravica v zvezi z nujno medicinsko pomočjo vedno motena. To se pravi, ker jo rabiš takoj, ker je potrebna takoj, je vsako odlašanje hkrati pomeni moteno uveljavljanje pravic z področja zdravstvenega varstva. Zato je ta izjema tudi, bi rekel, pravno gledano čist smiselna. Zakon o zdravniški službi seveda zdaj malo parafrazira to določbo iz zakona o zdravstveni dejavnosti. Jaz sem že pred časom rekel, da bi bilo treba oba zakona korenito obnoviti in ta podvajanja določb seveda urediti tako, da bi bilo to ali na enem mestu ali pa na obeh mestih konsistentno, ker pravno predvidljivost silno okrni, bi rekel, to dvojno normiranje, ki je pa morda celo mestoma drugačno. No, ampak iz zakona o zdravniški službi izhaja to, kar smo že tudi slišali, da je treba izjavo o uveljavljanju dogovora vesti posredovati na zdravniško zbornico. Zdravniška zbornica ima, bi rekel, skoraj krasna navodila, kako se to stori, kaj dejansko je ugovor vesti, kaj ni, kateri so dovoljeni in kateri nedovoljeni primeri ali pa smiselni in nesmiselni primeri. Tako da to se je sigurno za pogledati, ampak ta vpis v register je verjetno po enem strani namenjen temu, da se lahko zdravstvena služba organizira na način, da nemoteno teče, po drugi strani ima pa tem morebitno sporne učinke, o katerih sem govoril, zato je morda za razmišljati, ali bi ta register lahko bil kako drugače definiran. Zdaj, profesor je dve ustavne pravici malo paraleliziral svobodo vesti pa ugovor vesti. Jaz bom pa šel mogoče en korak naprej. Jaz sem se pa spraševal še o ugovoru vesti in pravici do dostojanstva. In vam povem zakaj. Dostojanstvo je v osnovi priznavanje vrednosti človeku. To se pravi inherentni vrednosti človeku. Imamo seveda objektivni in subjektivni vidik temu, ali nam družba to vrednost priznava, ali se sami počutimo dovolj vredni v tej družbi, ampak ne bom vas smatral s tem, da se v resnici ta pravica razteza čez ene 3 člene slovenske ustave, ampak pomemben vidik dostojanstva je avtonomija, samoodločba. To se pravi, da se lahko človek sam izjavlja svojo voljo in da ima izjavljanje njegove volje tudi nek učinek in vrednost človeku je priznana takrat, ko je ta samoodločba tudi uresničena oziroma uresničljiva. In večkrat smo se z dr. Gorovom pogovarjali, avtonomija ni pomembna samo na področju bolnikov, je pomembna tudi na področju zdravnikov. Tudi zdravnik ima pravico do samoodločbe. Tako da, bi rekel, ugovor vesti za moje pojme pade tudi v pravico do dostojanstva in v resnici ne bomo morda tehtali toliko ustavne pravice kot ustavne položaje. To se pravi ugovor vesti in pravico do dostojanstva na eni strani in pravica do zdravstvenega varstva in tudi horizontalna pravica do dostojanstva na drugi strani. Kajti, bi rekel, pravice zdravstvenega varstva so tudi z vrednostjo človeka kot takšnim zelo močno povezana, tako da jaz bi bolj kot o tehtanju ustavnih pravic morda celo razmišljal o tehtanju ustavnih položajev. Zdaj, moje mnenje je, da je tehtanje teh ustavnih pravic ali položajev na abstraktni, to se pravi na normodajni, na zakonski ravni, pravzaprav relativno korektno opravil zakonodajalec. On je rekel, da je ugovor vesti možen le do meje nemotenega uveljavljanja pravic v okviru zdravstvenega varstva in je kolizijo teh dveh pravic do določene mere razrešil. Seveda je pa
se skriva pa srž v konkretnih primerih, kaj bomo mi naredili v konkretnem primeru, in v konkretnem primeru bo pa treba presojati, ali je to dejansko uveljavljanje pravic nemoteno. Takrat bo pa seveda ustavni test še enkrat prišel na plano, zlasti sorazmernost v ožjem smislu in bi potem tisto zakonsko dikcijo malo parafrazirali. Torej, uveljavljanje ugovora vesti bo dopustno do tiste mere, dokler ne bo nesorazmerno in prekomerno oziroma prekomerno poseženo v pravice iz zdravstvene sfere. Zdaj pa, jaz sem si pač nekaj kvalifikatorjev napisal, kaj se meni zdi bistveno pri tej presoji. Mislim, da je bistveno, za kakšen zdravstveni ukrep gre. Nujni, izločeni seveda, ker so že, bi rekel, zakonsko izločeno. Vprašanje, ali je s posegom glede na medicinsko doktrino mogoče odlašati in ali bo menjava tega izvajalca dejansko pomenila odlašanje z tem medicinskim posegom. Jaz mislim, da neka nujna diagnostika, ki lahko, bi rekel, hude posledice na življenju in zdravju prinaša za človeka, je v drugačni fazi kot nek poseg, ki ga lahko odložimo in najdemo izvajalca. In pa, kakšne realne ovire nevšečnosti stroške bo imel pacient, če bo poseg izveden po drugem izvajalcu. Glejte, pri covidu smo videli mnoštvo enih pravic, ker so mogoče niso neposredno posegali v pravice ljudi, ampak so imeli neke sekundarne nevšečnosti. Ampak, če enostavno povem, koliko se bo moral ta bolnik namučiti, da bo prišel do drugega izvajalca, ga bo to kaj dodatno stalo, a bo imel zaradi tega resne nevšečnosti, je tudi seveda upoštevno pri tem, ali je ta ustrezna stopnja zdravstvenega varstva zagotovljena in ali bo te ovire že zdravstveni zavod, zdravstveni sistem kot tak odpravil, ali bo to na teži bolnika, na ramenih bolnika. Tako da, jaz mislim, da nekje v teh okvirih moramo iskati rešitve. Zdaj, mi pravniki radi rečemo na koncu, no, kaj pa pogled naprej, bodoče normiranje de lege ferenda, de ethos ferenda. Jaz mislim, da je v Sloveniji precej dobro urejeno področje ugovora vesti na tej normodajni ali pa na ustavni ravni. Jaz bi se sicer prizadeval za črtanje tega dostavka mednarodnimi etičnimi pravili, kajti tak poseg je treba zavrniti iz etičnih razlogov, ne iz razlogov ugovora vesti. Imamo korektna navodila Zdravniške zbornice Slovenije. Moramo se pa vprašati, in tukaj pa jaz vidim en manko, a je to v redu, da se zakonodaja niti praksa ne posvečata kvalitativnemu merjenju koristi v polju moralne odločitve. To se pravi, kaj pa s tisto moralno odločitvijo znotraj, bi rekel, pridobita posameznik, ki se odloči za ugovor vesti. Jaz bi rekel, da saj izgleda, kot da so vsi razlogi za ugovor vesti izenačeni oziroma se o razlogu sploh ne vprašujemo. Jaz mislim, da je pri polju osebne odločitve to sicer prav, ker je vsak osebni razlog dovolj dober. Ampak bi bilo pa treba z vidika, bi rekel, polja dopustnega in nedopustnega, mislim, da vsem zavrniti odgovore, pri katerih recimo moralni pomislek že generalno ni v objektivni zvezi z vrsto posega. To se pravi, da moj moralni pomislek in odklonitev posega vsebinsko ne greta skupaj, ali da gre za neko de minimis problem, ali pa da gre celo za nepošteven ugovor. Medtem, recimo, jaz tega ne bi počel, ker se meni to ne zdi. Recimo, to sem dal zelo banalen in primer. Ampak, ali pa obstaja mogoče le polje, kjer bi mogli nepoštene ugovore, neosnovane ugovore, ki niso v skladu s smislom same ugovore vesti, vendarle zavrniti. Zdaj pa za konec, kaj pa v primeru strokovnega nestrinjanja s posegom? A je takrat tudi možen ugovor vesti ali ne? Moje stališče je naslednjo. Če je nek poseg ni skladen s splošno doktrino, sploh ni etično dopusten. Če določen zdravnik v konkretnem primeru meni, da za to vrsto pacienta ni primerna določena vrsta posega ali pa določen ukrep,
mislim, da je to treba izčistiti čez redne poti, bi rekel, konziliarnega posvetovanja, ne, ker jaz bi tak pogovor celo razumel, ne, ker etično pravilo je recimo načelo neškodovanja, načelo dobrobiti pacienta. V mojem vrednostnem sistemu je višje kot neka doktrina, ki je absolutno prevzeta. Lahko zdravnik misli, da kljub tej doktrini to ni v največjo korist pacienta. Meni se zdi etično ta govor, bi rekel, zadosten. Ampak mislim, da je to vprašanje etične sprejemljivosti in mehanizmov etične prečiščenja. V končni fazi, če pa doben izmed teh postopkov še vedno ne prinese rezultata, s katerim bi se lahko moralno posamezni zdravnik sprijaznil, potem pa kot skrajni ultima ratio pride tudi ugovor vesti. Zaradi strokovnega nestrinjanja posegov. Na tak način bi jaz razdelil etične dileme in dileme ugovora vesti. Hvala lepa. Hvala docentu Vrtačniku na odličnem predavanju. Zdaj pa vabim našega zdravnika, pravnika, predsednika odbora za strokovno etično vprašanja, dr. Petra Goloba, da pove nekaj o govoru vesti zdravnika in novih izzivih. Mogoče samo za uvod, če kar govorim urbano na tisto zadnjo, ne, po moje se to rešuje kot drugo mnenje, konziliarne in druge posveti, teh nestrinjanj o tem, kaj pri konkretnem pacientu narediti, pa ne vključujejo ne, moralnih zadržkov, ampak preprosto prepričane, kaj je pravilno zdravljenje ali pa ne, verjetno rešujemo na takšen način. Jaz sem zelo hvaležen, da sta pred mano dva izvrstna govorca, ki sta tiste težke teme, ki si jih jaz včasih težko lotim, že nekako osvetlila. Moje predavanje bo usmerjeno v bistvu bolj v zelo konkretno vprašanje, kako z ugovorom vesti, in ta teorija, ki tukaj piše, v bistvu teorija tega, kakšen ugovor vesti je takšen, ki ga lahko zagovarjamo, ali je smiselen, kaj o tem pravijo kodeks in o tem novem izzivu, ki verjetno veliko naših slušateljev, predvsem po tudi odgovorih oziroma vprašanjih v chatu, nekako skrbi ali zanima. Tako da niso povsod, tako kot v Sloveniji, pristopi k ugovoru vesti tako odprti. Imamo države, kjer tudi odgovore vesti ne sprejemajo, pri zdravnikih govorimo, in o tem je tudi treba nekaj povedati, potem pa seveda o tem, kakšen je tisti ugovor vesti, ki je potreben pa dovoljen. Seveda obstaja potem tudi nedovoljeni ugovori in pa s tem, čemer smo se srečali ob pregledu našega registra, neke izjave v bistvu prepričanja, ki težko rečemo, da izpolnjuje kriterije za ugovore vesti. Imamo tudi ta nov izziv, ki ga prinaša predlog zakona o pomoči pri končanju življenja. Vsi, ki ste se odločili, da date ugovor vesti in ga vpisali v register pri zdravniški zbornici, verjetno poznate kodeksno določilo našega kodeksa zdravniške etike. To pravico imate in lahko odklonite zdravljenje, zdravstveni poseg, vendar le, če ne gre za nujno zdravniško pomoč. Obstaja še neka dolžnost ob tem, to je obvestiti paciente in sodelavce, da ste takšen ugovor uveljavljali. Se pravi, ja, pravica ja, nedvomno, vendar ne kadar gre za nujno zdravniško pomoč, in pa neka dolžnost obvestiti tiste, ki bodo poklicani, da namesto vas opravijo določen poseg, in pa paciente, da je njihova pot do storitve čim manj motena. Govorimo o obveznosti na ravni kodeksa. Glede na to, da Zakon o zdravstveni dejavnosti omenja tudi mednarodne zdravniške etične standarde, je tudi en pogled na to, kaj pravi mednarodni kodeks zdravniške etike, Svetovne zdravniške organizacije, pomemben. Je nekoliko širši, postavlja se bistveno bolj iz gledišča zdravnika in poleg tega, da v prvem tem delu osvetljuje, v čem je v bistvu problem, začne z tem, da je osnovni cilj čim manjša motnja v dostopu pacienta do zdravstvene storitve in da upoštevaje to, seveda ugovor vesti je dovoljen,
dodaja en pomemben element, ki ga naš kodeks ni izpostavil, to je, da seveda pacienta ne smemo zaradi tega kakorkoli diskriminirati, ohranja pa ta pomemben postulat verjetno nujne medicinske pomoči ali pa neodložljive zdravstvene storitve, s katero bi lahko pacientu škodili ali pa ogrozili njegovo zdravje. Tako da podobno kot naš kodeks, seveda tudi ta najava ali razjasnitev tega, da ta ugovor uveljavljate, je del tudi tega mednarodnega kodeksa zdravniške etike. Že prej sem rekel, da ni povsod tako, da je ugovor zelo široko sprejet. Imamo države, kjer velja absolutnost ugovora vesti, kar je verjetno nekako lahko sporno, takih so ZDA, kjer velja ne glede na vrsto zdravstvene storitve. Pri tem seveda je v jedru tega dopuščanja nekako upravičevanje tega z moralno integriteto posameznika, za njegovo vrednostno kot avtonomnega bitja in pač odločanje na tej osnovi in dejansko ne upošteva tudi možnosti, da nekdo lahko utrpi hujšo škodo za zdravje. Imamo tiste, ki kompletno negirajo pravico zdravnikov do ugovora vesti, pri tem uporabljajo več argumentov, ampak mislim, da bo o tem več profesorica v naslednjem predavanju. Imamo neko tako, bi rekel, posredovalno stanje, kjer se nekje vmes, kar je tudi Slovenija, relativno odprta glede razloga, temelja, se pravi tega moralnega prepričanja ali pa vesti, ki je razlog za ugovor, hkrati pa niti ne predpisuje dosti dodatnih dolžnosti, razen tega, da je omejitev za to nujna medicinsko pomoč in pa nediskriminacijo. Ni na primer predpisano, da je potrebna neka nadomestna storitev, kar nekateri poznajo, češ ne opravljaš, te pa opravljajo neke druge storitve, ali da je potrebno neko drugo ravnanje, se pravi prav napotitev na neko storitev, če ti ne želiš opravljati. To, ali je potrebno obvestilo ali ne, mislim, na nek način je, ker je potrebno vpis v register in pa obrazložitev, zakaj si se za to odločil, seveda ni potrebna. Nikjer ne piše, dovolj je, da imaš nek ugovor vesti, da ti vest nečesa ne dopušča in verjetno je to tudi prav, ker je presojanje, kateri razlog za ugovor je pravilen, izjemno težavno. Se pravi, zakaj sploh rabimo ugovor vesti? Pri prejšnjem predavanju je to nekako bilo že izpostavljeno, imamo dve okoliščini, na eni strani nekoga, ki nekaj želi, potrebuje neko storitev, in na drugi strani imamo nekoga, ki ga to, kar ta zahteva, bremeni, bremeni njegovo vest in se verjetno s tem, ki to storitev od njega zahteva, tudi zelo razlikujeta v svojih prepričanjih ali pa o gledanju na to, kakšna storitev je potrebna ali pa tudi v tem, ali je ta storitev sploh potrebna. To ne pomeni, da v tem je potreben, to je zakaj je ugovor vesti potreben, ampak ugovor vesti je potreben samo v določenih okoliščinah in to so značilnosti samega posega ali storitve. Se pravi, če storitev ni dovoljena, naprimer, tak ugovor vesti seveda ni potreben, ker je ne smeš narediti, naprimer, evtanazija trenutno ni predmet ugovora vesti, ni potreben ugovor vesti za izvajanje evtanazije, ker evtanazije seveda ne smemo izvajati. To je danes v Sloveniji uboj. Se pravi, za vsa ravnanja, ki niso skladna s stroki, se pravi, ravnanje, ki ga ti po stroki sploh ne bi smel izvesti, ne rabiš ugovora vesti, pač ga ne smeš izvesti, ker kršiš druge norme. Zdaj, pri delu, ali je ta storitev potrebna ali ne, se pravi, bo storitvijo dosežen, tukaj nismo mogoče že na ravni ugovora, smo bolj na ravni tega konziliarnega mnenja, ali je to sploh prav potrebno narediti. Seveda pa tudi ugovarjati za storitve, za katere sploh nimate licence, seveda nima smisla, ker če bi jih slučajno izvajali, seveda bi kršili neke druge pravne norme, in vas tudi nihče ne more prisiliti, da jih izvajate. Nujna medicinska pomoč pa je tako rekoč naša dolžnost in je zajeta že z strokovnim izpitom. Seveda so pa
na ravni dovoljenosti, so pa neke lastnosti samega ugovora, ki jih naši predpisi določajo. Ta ugovor seveda mora temeljiti na temeljih moralnih prepričanjih, ki pa se ne preverjajo. To je razlog, zakaj ugovor date. Ne sme pa biti diskriminatoren in ne sme vsebovati ravnanj, ki predstavljajo nujno medicinsko pomoč. Zakaj se ne preverja tega, ali gre temelji na iskrenih moralnih prepričanjih, kar v nekaterih državah, kjer imajo predhodno kontrolo ugovora, celo delajo, je preprosto to, da je zelo težko izdelati nek vrednostni aparat, ki bo sodil o tem, kaj je neka stvar, ki je še temeljno in iskreno moralno prepričanje in kaj ni. Dr. Vrtačnik je rekel, da so se nekatere stvari, ki očitno ne bi dosegali takšnega kriterija, ker bi šlo za obid bistva tega principa. Vrhovno sodišče ZDA je sicer jasno pokazalo na omejitve ali pa njihovo prepričanje, kakšne omejitve njihova sodišča imajo, in tukaj gre pač za raziskovanje tega, kaj je zdaj bistvo vere ali pa ali posamezna verska doktrina, govorimo konkretno o veri, v tem primeru pravilna ali ne, je seveda ena zadeva, ki je, rekel, mission impossible za sodišča, ker so sodišča seveda izven nadzora religij. Torej, nedovoljen ugovor vesti, če se vrnem z drugega konca, je tisti, ki vsebuje ravnanje, ki predstavlja nujno medicinsko pomoč. Lahko neko ravnanje, lahko v neki okoliščini ni nujna medicinska pomoč, v drugi pa je. Zato je ta okoliščina, da ti vnaprej razjasniš vse tvoje ugovore in okoliščine, v katerih jih boš uveljavljaš, kar eno težko breme in seveda ne sme biti diskriminatorna. Ali je nedovoljen ugovor vesti, ki je omejujoč, se pravi, ki bistveno zožuje dostop do zdravstvenih pravic, je ena širša diskusija, ki trenutno še ni na mizi. V Sloveniji nismo imeli tega problema, ga je pa dobro osvetlila predsednica v svojem uvodnem govoru v zvezi z morebitno bodočo pravico, ki se napoveduje s predlogom zakona o pomoči pri končanju življenja. Zdaj, tista ravnanja, ki omejujejo nujno medicinsko pomoč, imajo lahko neke znake kaznivih dejanj in so tudi izrecno omenjena kot taka, da niso dovoljena, ne kazniva, ampak na način prepovedana tudi po zakonu o zdravniški službi, podobno tudi zakonu o zdravstveni dejavnosti. Diskriminacijo pa, čeprav ni izrecno omenjena nobenem od teh zakonov, ki sem jih do zdaj naštel, niti ne v našem kodeksu, to je verjetno ena izmed pomanjkljivosti, ima pa kodeks diskriminacijo drugje zapisano, je pa zagotovo zapisano v zakonu o varstvu pred diskriminacijo in tak primer je prišel pred naš odbor, kjer seveda smo kot fizične osebe, pa tudi kot osebe, ki delamo v zavodih, zavezani, da ne diskriminiramo na področju zdravstva tudi s svojimi ugovori. Se pravi, ali gre za ugovor, ali gre za izjavo prepričanja, če zdaj gremo spet na to, v bistvu na ta pogled skozi naš register. Če poseg ni dovoljen, to ni ugovor, je v bistvu bolj izjava vašega prepričanja, ugovor ni potreben, ker ne gre za neko ravnanje, ki bi vas sililo v neko pravilo stroke, ki bi vas napeljevalo, da neko storitev storite. Če neka storitev ni skladna s pravili stroke, ugovora vesti ni potrebno, gre za izjavo, da tega ne bi podpirali in pa seveda, če nimate licence seveda in izjavite, da nečesa ne boste delali, gre bolj za izjavo prepričanja, kot pa dejansko pravi ugovor vesti. In na koncu še za to temo, ki se odpira, to je malo zakonsko poklicno dolžnost. V predlogu zakona o pomoči pri prostovoljnem končanju življenja imate člen, ki piše poklicna dolžnost in opredeljuje v bistvu ravnanja zdravstvenih delavcev in sodelavcev v zvezi z dolžnostjo pomagati pri dostopu do te pravice. V zvezi s tem je odbor pozoril, da v bistvu pravica pomagati pri končanju življenja ni poklicna dolžnost per se, se pravi ni lex artis,
se pravi, ni pravilo stroke. Zaradi tega bi že po prvem kriteriju nekako ne izpolnjevala neke potrebe po ugovoru vesti, da je tukaj zapisano kot neka poklicna dolžnost po zakonu, kar je unikum tako v Sloveniji kot v svetu. Posebej, ker za dejanje, ki je sicer kaznivo, v istem zakonu potem določeno, da ni kaznivo. Dejanje lahko nekdo zahteva, zdaj to zahtevanje dejanj je tudi neka posebnost, v glavnem se srečujemo s tem, da se pri dostopu do pravic iz obveznega zdravstvenega zavarovanja nekako je v končni fazi zdravnik tisti, ki sodi, ali je ta pravica upravičena ali ne, z vsemi možnostmi pritožb drugih mnenj in tako naprej, medtem ko tukaj lahko pride zunanji impetus, da je pač to nujno potrebno in kontrole ni. In tudi za doseganje cilja, ki je lahko željen z tem, naprimer prekinitev trpljenja, prav takšno ravnanje po pravilih stroke ali pa tudi sicer ni nujno potrebno, je pa pač zahteva tistega, ki to pravico uveljavlja. Se pravi, ugovor, ki bi nastal v zvezi s tako zakonsko poklicno dolžnostjo, ni tako ugovor, kot ga poznamo. Je nek drugačen ugovor, ne izpolnjuje kriterijev nepotrebnosti tega ugovora, rata pa lahko potreben po samem zakonu. Se pravi, nek ugovor sui generis po zakonu in ne ugovor, kot ga poznamo, standardni ugovor poklicni zdravnika. Tako da, če zaključim, v Sloveniji zdravniki uživamo pravico do ugovora vesti. To ni dvoma. Vsebina ugovora vesti se ne preverja, se pravi, predhodnega preverjanja te pravice nimamo. To pa ne pomeni, da to nepreverjanje nima nobenih posledic za tistega, ki ugovarja. Se pravi, če bo nekdo ugovarjal, pa ta ugovor ni bil preverjen, to pravico uveljavlja v konkretnem stiku s pacientom in bo šlo za medicinsko pomoč ali za diskriminacijo, ima to lahko posledice. Iskrenosti prepričanja, ki podlaga za ugovor, se ne preverja. Jaz mislim, da je to prav, ker je to nek mission impossible in tudi ne bi bilo korektno. Dva glavna problema, ki se lahko pojavita za ugovorom, sta seveda diskriminatornost ali pa uveljavljanje, ko gre za nujno medicinsko pomoč, in to je, kar se bo v naknadnem oceni ugovora pred nekim drugim postopkom lahko ugotavljalo. In pa v Sloveniji je že vložen predlog zakona, ki uveljavlja nek unikum, to je poklicna dolžnost po zakonu, zoper katero bo sicer možno ugovarjati, ampak mislim, to ni ugovor, kot ga poznamo, ugovor zdravnika, ampak je ugovor sui generis in po zakonu zoper to tako imenovano zakonsko poklicno dolžnost. Hvala. Hvala, dr. Golob, na odličnem predavanju. Ja, hvala. Z nami je profesor Jadranka Buturović, redna profesorica za interno medicino, strokovna direktorica bivša kliničnega centra, izjemno vpletena predvsem v vprašanje bioetike v transplantaciji, sodelujoča v večjih mednarodnih odborih na to temo, redna gostja kongresov s področja bioetike in tudi naša gostja vedno, ko imamo teme z področja bioetike. Tako da, profesorica, izvolite. Hvala za zelo lep uvod in kar naj začnem. V zadnjih desetletjih je prišlo do dramatične transformacije odločanja v medicini, medical decision making. Nekoč smo bili bolnik in zdravnik tisti, ki smo se odločali o načinu zdravljenja. Zdaj so se temu odločanju pridružili bioetiki, odvetniki, ekonomisti, politiki, zavarovalnice, filozofi, sociologi, civilna družba, aktivisti, prihaja artificial intelligence. Skratka, okrog bolniške postelje je ena velika množica, ki se vtika v odločanje. Vendar kadarkoli se zgodi nekaj narobe in neka medicinska odločitev postane problematična, potem te množice ni več in vsi izginejo, ostane zdravnik sam, ki bo odgovarjal in bil odgovoren za vse, kar je narobe. Dodatno pa moramo vedeti, da sočasno z večjimi pravicami bolnikov, ki
te pravice zahteva od zdravnikov, da jim posvetimo več časa, ne nazadnje z pojasnilno dolžnostjo za posege, se sočasno meri produktivnost zdravnikov, ki nasili v medicino tekočega traku, v kateri je še za povrh velik del časa odmerjen za obravnavo bolnikov obremenjen z administriranjem. In posledice vsega tega se dogajajo po celem svetu in to je izgorelost zdravnikov, tudi nasilje nad zdravniki in zapuščanje zdravniškega poklica v Združenih državah, v mnogih drugih državah je del današnje realnosti. Dalje pritiski na zdravnike danes so večji kot kdajkoli prej, pa tudi v smeri izvajanja etično kontroverznih praks in znani bioetiki pozivajo po ukinitvi pravice zdravnikov do ugovora vesti. Vendar mi vsi vemo iz preteklosti tudi, da se družbena klima lahko hitro spremeni in tisto, kar je danes sprejemljivo in strani družbe lahko zahtevano, naslednji dan lahko jutri postane nesprejemljivo. In takrat spet zdravniki ostanejo praviloma edini odgovorni za vse posledice teh dejanj. In zato je v današnji medicini vprašanje ugovora vesti za zdravnike pomembnejše kot kdajkoli. In na ta problem je opozoril profesor socialne medicine iz Kolumbije že leta 1991 v knjigi, ki jo je objavil Strangers at the Bedside. In tle je naštel, danes je teh tujcev o bolniški postelji še več, kot jih je bilo takrat. In na koncu obstaja, on ima poglavje tudi, kako na koncu tak sistem pelje v to, da na koncu tudi zdravniki postanemo tujci. Predstavila bom argumente znanega bioetika Juliana Savulescu, to je avstralsko rojen zdravnik tudi, ki je eden od danes zelo vplivnih bioetikov z ogromno publikacij s H-indeksom 85, ki v bistvu nasprotuje ugovoru vesti in kakšni so njegovi pogledi. Da so zakoni, zakaj bi to morali ukiniti? Zakoni, ki ščitijo ugovor vesti, naj bi po njemu bili pisani v času, ko je vpliv cerkve in organizirane religije bil veliko močnejši od danes in potem navaja v tem svojem članku, da vidite naslov članka, da zdravniki ne smejo imeti pravice zavrniti evtanazijo. On navaja kot neko utemeljitev argumente, da so na Irskem, na primer, zdravniki katoliški delali simfizektomije, to so v bistvu razrez medenice, da ne bi delali carski rez in da bi s tem lahko omogočili, da ženska rodi maksimalno število otrok, kar ni možno po carskem rezu. In naslednji njegov argument je, da je dostop do medicinskih storitev večja prioriteta kot zaščita moralnih prepričanj, ampak vsi njegovi argumenti težijo, v bistvu so vezani na to religijo, čeprav jaz sama tega v pogovoru z zdravniki in ne vidim tako in so religiozni zdravniki ali nezdravniki, ki zagovarjajo evtanazijo, to je najbolj žgoče vprašanje, in so tudi nereligiozni zdravniki, ki so veliki nasprotniki evtanazije. Tako da on meni, da se ne smemo, da je odklanjanje, na primer kontracepcija abortusa, neprofesionalno obnašanje zdravnikov in da se mi temu ne moremo v bistvu uklanjati. V anglosaksonskih državah je okvir za ugovor vesti zgodovinsko postavljen in on trdi, da zaradi tega religiozni študentje, ki vstopajo v študij medicine, pričakujejo, da bojo lahko izvajali ugovore vesti. Potem navaja argument, da kariera zdravnika traja 40 let in na koncu kariere sta medicina, zdravstvo, družba bistveno drugačni kot na začetku in okvir profesionalnega delovanja zdravnika določa družba, ki se razvija skozi čas in ne zdravniki. To so vse argumenti
pač bioetika. Zdaj pri oni v enem od svojih člankov leta 2006, British Medical Journal, to je eden od najuglednejših medicinskih revij, je v bistvu on predlagal tudi kazni za takšne zdravnike, odvzem licence in druge pravne mehanizme in v bistvu on vidi zdravnike kot providerje zdravstvenih storitev katerekoli, kot da bi mi bili roboti, ki moramo izvajati vse, kar se nam naloži s strani družbe in ne bi smeli niti čustvovati. Zdaj, kako vse te probleme, kjer ugovor vesti obstaja in v bistvu se v nekaterih državah tudi mu se daje večja moč, naprimer nedavno v Floridi je sprejel guverner zakon, da se ugovor vesti razširi. Kaj on predlaga, kako da se reši ta problem? Če ne moremo spremeniti sistema za tiste, ki smo že zdravniki, ob dejstvu, da še vedno veliko mladih želi vpisati medicinsko fakulteto, tudi pri nas, lahko na začetku študije izbiramo, naredimo neko, kot so Kanačani rekli, moralno purifikacijo, da izberemo samo tiste študente, ki so že na začetku pripravljeni izvajati najbolj kontroverzne posege in to bi bili, večinoma se tle misli na abortuse, na spremembo spola in na evtanazijo. In takrat bi pri tem tako bi v bistvu izbrali kandidate. Drugo, v pogodbo o zaposlitvi je potrebno navesti tudi obvezo izvajanja teh profesionalnih storitev in dobesedni prevod je, da je treba selekcionirati kandidate, ki so tolerantni, ponižni in so se pripravljeni prilagajati bolnikovim potrebam. Mi smo lahko ponižni, vendar še vedno ob tem lahko imamo svojo vest in ne moremo početi nekaj, kar mislimo, da je nesprejemljivo za naš notranji moralni kompas. In potem priporoča več edukacije medicinske etike za boljše razumevanje vrednot in vloge v medicini, seveda v smeri, ki jo on vidi. Potem demonopolizacija zagotavljanja relevantnih posegov. Torej, če imamo danes zdravnike, ki nočejo izvajati evtanazije, naj jo potem najdemo nekoga drugega, ki bi to izvajal in če ugotovimo, da je kakovost teh storitev, naprimer usmrtitev bolnika z zastrupljenjem enaka, kot je, če jo izvaja nekdo drug kot zdravnik, je to neka viable alternativa. In kot neke države za vzor, kako bi regulirali ugovor vesti, navaja Švedsko in Finsko, vendar skandinavske države nimajo legalizirane evtanazije. Zdaj je ta njegova ideja, da bi nekdo drug izvajal evtanazijo, če zdravniki že nočejo, je v bistvu še 10 let preden jo je on objavil, je že bila publicirana in čeprav ta članek Philosopher Assisted Suicide and Euthanasia izgleda naslov ciničen, so argumenti v njem izjemno dobri in samo stran in pol in predlagam, da jih preberete. Skratka, diskusija o evtanaziji traja desetletja, ni samo danes in v bistvu ugotavlja profesor medicinske etike iz Kanade, da se zdravniki evidentno in povsod zelo upirajo temu, da bi usmrtili bolnika z zastrupitvijo. In to mnogim, večini zdravnikov, to ni sprejemljivo, razen nekaterim redkim. So pa strastni zagovorniki usmrtitve bolnikov na njihovo željo, so mnogi filozofi. In on je predlagal, da v bistvu, če je že tako in če mislijo filozofi, da je to tako dobro dejanje, naj sami zavihajo rokave in v bistvu začnejo opravljati to delo. In mogoče takrat, ko je on to pisal, se je to zdelo neizvedljivo. Danes, v današnjem času je pa to zelo izvedljivo. Naprimer, na Nizozemskem in v Kanadi mnogi zdravniki, ki izvajajo evtanazijo,
evtanazije ne znajo niti nastaviti intravenskega kanala za izvedbo evtanazije, niti izmešati učinkovin za usmrtitev z zastrupitvijo. In skratka, edina vloga teh zdravnikov je, da pritisne brizge, kar lahko naredi kdorkoli, a ne, in lahko naredijo tisti, ki verjamejo, kako je to dobro, pa v bistvu jim se lahko ponudi tudi priložnost, da iz neposredne bližine opazujejo, kako ta dostojanstvena smrt izgleda. Tako da jaz vam predlagam zdravnikom, da preberete ta članek in argumente, ki jih je on izpostavil, in verjame, da bo reputacija, in še navaja, da bo reputacija filozofov potem, ko sami tudi z dejanji pokažejo, da to, kar zagovarjajo, da v to verjamejo, da bo še večja, kot je bila do takrat, a zdravniki itak imamo veliko drugega dela razen tega. Tako da v zaključku tega svojega članka iz 2017 on piše, kot profesionalci zdravniki imajo odgovornost za svoje čustva in there is an oversupply of people wishing to be doctors. Skratka, spet ta teza, veliko ljudi hoče študirati medicino, izberimo take, ki bojo počeli vse, kar se jim naroči. Zdajle, kako se lahko družba hitro obrne, da čez noč, priča en stališče, tweet od Elona Muska sredi aprila v zvezi s spremembami spola. In je on izjavil, vrgel bombo in je dal tezo, da vsak starš in zdravnik, ki sterilizira otroka, da mora biti obsojen, da je potrebno, da je obsojen na doživljenjsko zaporno kazen. Ko je In tukaj vidite iz Jama Pediatrics, kako je v Združenih državah velik porast, predvsem mastektomij celo pri 12-letnih deklicah, ki naj bi želele pol postati moški. In poglejte, in to vse plačuje zdravstvena zavarovalnica. Ampak poglejte, jaz sem brala stotine komentarjev pod tem stališčem Donalda Elona Muska in vsi so bili, approval je bil strahoten. Res je, imate prav, bravo, končno, dajmo jih. Edini komentar, ki je bil malo blažji, je bil mogoče ne za doživljenjski zapor, ampak na 15 let bi bilo dovolj. Skratka, ko se neki vplivni človek, influencer, lahko obrne celotno družbo in takrat zdravniki, ki so delali nekaj, kar so naročili mnogi akteri ob bolniški postelji in zagovarjali, naenkrat ostanejo samo starši in samo zdravniki in nobenega od vseh ostalih, ki v tem projektu spremembe spola sodelujejo, tudi ne ekonomistov, zdravstvenih zavarovalnic, to je pravica iz obveznega zdravstvenega zavarovanja, te mutilantne kirurgije, ne psihologi, pravniki, biotiki, nikjer nobenega, in on je svoj, da rečem, projektile usmeril točno tam, kjer je potrebno, da se ta sporna praksa preneha, na starše in na zdravnike, kjer brez zdravnikov celega tega pogona ne bi bilo. Zdaj danes nekako dojemamo in percepcija družbe je, da je avtonomija bolnika nad vsemi drugimi etičnimi principi, vendar očetje sodobne bioetike, ki so napisali leta 1979 knjigo Principle of Medical Ethics, 40 let potem, ko je bila proslava in komentar na to knjigo, ker so oni postavili principe avtonomija, neškodljivost, benevolentnost in pravičnost, oni pravijo, da so vsi ti principi enako vredni, torej tudi to, da ne naredimo škodo bolnikov, je enako vredno, princip, ki ima enako težo kot bolnikova avtonomija in nobeden ni avtonomija nadrejena ostalim principom. Zdajle, kot
Še nekaj v zvezi z ugovorom vesti iz področja vloge zdravnikov v holokaustu. Na svetovnih kongresih bioetike so seje o holokaustu in vlogi zdravnikov redni del teh kongresov in tudi se analizira sojenje zdravnikom. To je bil prvo sojenje za zločine proti človeštvu, ki je bilo pred ameriškim vojaškim sodiščem. 20 zdravnikov je bilo in oni so vsi bili soočeni s smrtno kaznijo. In zdaj razlika v tem, kakšna je bila njihova obrambna strategija. Njihova obrambna strategija je bila, da so oni bili proti evtanaziji, proti holokaustu, da so morali pri tem sodelovati, ker bi bili ubiti, vendar da so oni znotraj sabotirali ta sistem, da so rešili, kar se rešiti da, in da če ne bi bilo njih, da bi bilo sicer še slabše. In zdaj bi vsakemu od teh zdravnikov, nekateri 7, mislim, da jih je bilo obešenih, ostali so bili na zaporno kazen, vsakemu bi bil takrat dragocen tudi neformalen ugovor vesti ali priča, ki bi potrdila, da je delal nekaj dobrega. Zdaj nedavni članek na koncu, da se na mlade zdravnike fokusiram, ki vstopajo v zahtevno obdobje zdravstva in medicine. Nedavno je objavljen članek ravno o tem, kako je z njihovim ugovorom vesti, ker oni niso tako svobodni kot mi starejši, ki imamo licenco in imamo službo za nedoločen čas. In v bistvu, če recimo je mentor njihov nadrejeni zdravnik velik zagovornik evtanazije, zdaj, če bo mu ta mladi zdravnik s pojasnjevanjem bolniku ali na drug način sledil, lahko v bistvu nekako kompromitira svoj neki doživi lahko moralni distres, ampak če bo on se upiral in ugovarjal ugovor vesti, lahko ima probleme s kariero, ne nazadnje tudi za zaposlitvijo. Zato posebej za mlade zdravnike nekako posebna glede ugovora vesti, posebna obravnava in posebna pozornost. In še en argument glede ugovora vesti, ki ga lahko zdravnik izrazi in ki se manj uporablja, je posebej pri evtanaziji, je škodljiv vpliv izvedbe usmrtitve bolnikov na duševno zdravje izvajalca, in to so demonstrirali v knjigi Depresija, izgorelost in suicidi pri bolnikih. Vemo, da je več suicidov pri bolnikih kot v splošni populaciji in tudi in posebej v povezavi z evtanazijo, in v bistvu ravno v tem poglavju, ki govori o povezavi v evtanazijo, se izraža, da bolniki imajo pravico umreti, ampak nimajo pravice biti usmrčeni, ker tudi zdravnik pomaga bolnikom, ampak to ne pomeni, da ima dolžnost, da bolnika usmrti z zastrupitvijo. In ne smemo spregledati lekcije in izkušnje iz prakse v veterinarski medicini. Veterinari so edina medicinska profesija, ki ima stoletja že licenco za evtanazijo. In se ugotavlja, da oni imajo samomorov še več kot 3-krat več kot v splošni populaciji in še več kot zdravniki sami, da samomore pogosto izvajajo z zastrupitvijo, z temi istimi učinkovinami, s katerimi izvajajo usmrtitve živali, in da so ravno posebej usmrtitve zdravih živali so lahko povezane še s večjimi samomori, in vi veste, da so tudi v predlogu zakona vključeni že bolniki, ki trpijo zaradi psihičnih, in to so v bistvu lahko zdravi ljudje. Tako da vse te argumente ne smemo nekako ignorirati, in v bistvu so, da povzamem, primarno so argumenti bioetikov bili proti ugovoru vesti utemeljevali bioetiki so škodo, ki jo je bolnikov trpel, potem je za njihov glavni argument postal omejevanje bolnikove avtonomije in dostopa do storitev. In se
moramo zavedati, da filozofi iz fotelov, armchair filozofi in bioetiki so v svetu popularnejši in čim bolj so njihove ideje ekstremne in ekscentrične. In filozofi so tudi vajeni tradicionalno, da za posledice promoviranja in vsiljevanja svojih ekstremnih idej in eugenike, naprimer, ne nosijo nobenih posledic. In praksa nas uči, da številni akteri, ki danes hočejo in vplivajo na odločanje v medicini, vključno s celotno družbo, se umaknejo, ko se družbeni pogled na neko prakso spremeni in kot edini odgovorni ostanejo zdravniki sami. Torej, zdravniki moramo slediti svojemu notranjemu moralnemu kompasu in izkazovati sledljiv ugovor vesti na formalen, pa če to ni možno, tudi na neformalen način. Hvala.